Danes ste predstavili svojo novo digitalno rešitev. Tako je, danes smo predstavili Elipay, ki je sistem, ki bo omogočal enostavno plačevanje s kriptovalutami. Čem je posebnost, razen tega, da je plačilno sredstvo kriptovaluta? Posebno je dejansko v tem, da je to samo prva faza naše aplikacije, da bomo dodali tukaj še mnoge funkcionalnosti, tako da bo dejansko ta aplikacija postala neka velika aplikacija, ki bo popolnoma spremenila način, kako ljudje danes nakupujejo. Da lahko pričakujemo to revolucijo? Revolucijo v naslednjih letih, tako da projekt je zelo kompleksen, ima veliko modulov, ki jih moramo dodati, tako da nekakšno po naši časovni naslednje 3-4 leta. Hvala za pogovor. Hvala vam.